Lepo pozdravljeni. Naj še sam poudarim prav posebej, da smo predstavniki reprezentativnih gospodarskih zbornic in delodajalskih organizacij v ponedeljek soglasno in skupaj pisali predsedniku vlade in ministru za finance protest in zahtevo, da umakne predloge nekaterih davčnih zakonov oziroma sprememb in da vsi skupaj, vseh 5 partnerjev v ekonomsko-socialnem svetu, tokrat stojimo kot eden. Obe dve organizaciji, ki sta danes odsotni, sta res odsotni, ker so njihovi predstavniki na nekih poteh v tujini, sicer pa prav eksplicitno želijo, da to poudarimo tudi tokrat. Zakaj je to za nas zelo pomembno? V času, ko smo pričakovali in tudi dobivali strani vlade številne namige in tudi odgovore na naše zahteve, da bodo šli naprej z strukturnimi spremembami, da jih zanima sodelovanje privatnega kapitala in javnih sredstev pri novem razvojnem zagonu, da razmišljajo o tem, kako razbremeniti delo, kako povečati vlaganja v raziskave razvoj, smo dobili spremembe, ki gredo prav v nasprotni smeri. Veste že najbrž, da bo vlada z tem, ko je predlagala odvzem davčnih olajšav, pridobila približno 70 milijonov, ko gre za olajšave v vlaganje v razvoj in opremo, in da je pod zelo sumljivimi, pravimo mi, in nedokazanimi predpostavkami o nekoristnosti teh olajšav za gospodarska vlaganja in razvoj to izpeljala na dokaj hiter način. Ugodnejša davčna obravnava 13. in 14. plače je zamaknjena šele v leto 2017 in po naših analizah, ob tem, ko so obdržali 50% stopnjo dohodnine za najvišji razred, bo na koncu tudi v tem primeru za javne finance 2 milijona plusa. Se pravi, da bo tudi iz tega naslova, kjer promovirajo, da gredo nasproti interesom gospodarstva, pobrali več davkov in prispevkov. Predlog te antireforme, kot jo mi imenujemo, zgolj povečuje zasebno in javno porabo, znižuje pa iniciativo za razvoj. To sicer pomeni, da bo več trošenja danes kratkotrajno v tem trenutku povečalo bruto domači proizvod, vendar pa bo s tem v prihodnosti ta bruto domači proizvod zaradi manj vlaganj bistveno nižji. Tudi Evropska komisija nas je opozorila, da se pri rasti, ki jo imamo v tem trenutku, ne moremo zanašati kar v nedogled samo na izvoz, ampak da bomo morali tudi za domačo potrošnjo, vendar ne potrošnjo preko javnega sektorja in plač v javnem sektorju, temveč potrošnjo preko investicijskega cikla, preko razvojnega cikla, dvigniti bruto domači proizvod in s tem narediti Slovenijo manj ranljivo. Kako je z davčno antireformo pri malih podjetjih, bosta moja kolega iz obrtne zbornice in združenja delodajalcev podrobneje povedala. Ampak naj povem samo en primer, recimo na primeru olajšave za malo gospodarstvo pri avtoprevozniku. Če je ta letno kupil 5 tovornjakov, cena je približno 140 000 evrov, evro 6 je seveda oproščen bil teh dajatev, potem bi to pomenilo, da bo po novem moral plačati tak avtoprevoznik približno 24 000 evrov več davka na leto. Ali pa recimo, ko gre za vlaganje v raziskave in razvoj, recimo, da farmacevtsko podjetje letno nameni za vlaganja 10 milijonov in sedaj ta prepolovitev prinese približno 340 000 evrov manj olajšav za tako podjetje, kar pomeni, da recimo 10 delovnih mest visokotehnoloških v takem podjetju na ta način ne bo realizirano. Mi smo v teh dneh dobili številnih, tako največjih kot najmanjših podjetij, resna opozorila in tudi zahteve, da svoje zahteve in način uveljavljanja teh zahtev zaostrimo, ukolikor ta dialog za vlado ne bo uspešen.
Hvala lepa. Lep pozdrav tudi v imenu Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije. Moram reči, da se z gospodom Hribarjem strinjamo, počas je nam obrtnikom, podjetnikom tega zadost. Z raznimi, se pravi, z upokojenimi obrtniki nismo dosegli ničesar. Potem slabo kaže pri regresnih zahtevkah. Nismo bili uspešni pri javnem naročanju, katera javno naročanje ne gre v prid naročanju malih podjetnikov ali sodelovanje z malimi podjetniki. In sedaj še ta mala davčna reforma, ali kakorkoli že se imenuje, omejuje tudi davčne olajšave v naših podjetjih, se pravi, tisti del, kateri pač bi morala država strmeti, da je gospodarstvo razvito, da ima sodobno proizvodnjo, da ima sodobne stroje in da smo lahko konkurenčni tujim podjetjem, sosednjim Avstrijcem, Nemcem in seveda še mnogo katerimi. Toda ta država dela ravno nasprotno. Sicer ne vem, če vse to predsednik vlade ve, gospod dr. Miro Cerar, če kaj mu delajo na ministrstvu, da ne upoštevajo gospodarstvo, katero je pač gospodarstvo to, ko da polni proračun. Seveda na tak način sigurno ne. V socialnem sporazumu smo se zavezali, tako vlada, tako delodajalci in seveda sindikati, da v letu 2015 in 2016 ne bo dodatnih obremenitev za slovensko gospodarstvo ali tu kot predstavnik malega gospodarstva v tem delu gospodarstva ne bodo obremenjevali. Moram reči, da kar kmalu po temu podpisu socialnega sporazuma je država začela kršiti ta sporazum. In to država, katera bi morala skrbeti za zakonitost, da se dejansko izvaja vse po zakonu, katere so podpisani v Republiki Sloveniji. Toda vse je šlo mimo tega, podpisali smo sporazum in od tega sporazuma moram reči, da delodajalci nimamo nič. Seveda pa tudi vas obveščam, da je včeraj upravni odbor Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije sprejel, kolikor se bo ta davčna reforma ozakonila takšna, kot je, tudi mi izstopamo iz tega socialnega sporazuma, ker enostavno ne vidimo, zakaj bi še bili noter. Moram reči, da polovico teh davčnih olajšav, katera nam država jemlje iz tega naslova, tudi nam ne omogoča nabavih novih strojev, novih investicij in seveda na ta način tudi zmanjšuje delovna mesta pri obrtnikih, podjetnikih. Mi trdimo, če bi imeli manjše prispevke, manjše davke in seveda birokratske ovire, katere so mnogo hujše še kot sami davki in prispevki, potem bi lahko slovensko malo gospodarstvo sigurno zaposlilo ta moment, se upam trditi, 30 000 ljudi. Tako smo pa v nenehnem stresu, kaj bo država nam naročila, nam naložila, da bomo še bolj odgovorni zase, za svoje delavce in seveda se počasi sprašujemo, če se še sploh splača vztrajati v gospodarstvo. Tu moram reči, da pozdravim gospoda Hribarja, gospoda Delaluta in seveda, da smo našli skupni jezik tudi trgovinsko zbornico in Združenje delodajalcev Slovenije, da zaznamo, da le skupnimi močmi, skupnimi nastopami in povezani bomo kos državni politiki. Na takšen način, kot je zdaj država si zastavila to delovanje, pogled na gospodarstvo, mislim, ne pelje več nikamer. Žal mi je, da moram z tega mesta reči, da bomo šli v gotovih delih tudi v ustavno presojo. Moram reči, da tudi smo pripravljeni skupaj z drugimi delodajalskimi organizacijami, če ne bo drugače šlo, tudi s protesti. Lep pozdrav tudi v imenu Združenja delodajalcev obrti in podjetništva. Vse to, kar sta predhodnika že povedala, bom jaz mogoče tudi nekje v mojem govoru izpostavil. Poglejte, vsi mali podjetniki smo skozi upali, da vendarle prihaja čas, ko bo nas vlada razbremenila z davki, z prispevki
in da bo ne zmanjšala, ampak povečala olajšave za investicije in za nova delovna mesta. Žal smo zelo razočarani, ker do tega ni prišlo in ne bo prišlo, čeprav je bilo teh naših politikov polno uste, kako bojo pomagali gospodarstvu, ampak na ta način gospodarstvo ne pomagajo. Zato bi mogoče tu vendarle pozval vse predsednika vlade, da trezno preuči zadevo in razmisli in da vendarle začne že enkrat urejati v gospodarstvo, kajti samo gospodarstvo je lahko razvojni pogon za celo državo. V nasprotnem primeru ne bo delovnih mest, ne bo novih zaposlitev, kljub temu, da imamo tako veliko nezaposlenost, bi lahko z olajšavami na osebne dohodke, na davkih mnogo naredili in bi imeli tudi več zaposlenih ljudi. Mi smo tudi zahtevali, da se zniža davek na brezalkohol, ker pač prihajam iz turizma in smo dali tudi naše zahteve, vendar niti tega ni bilo, da bi vse dobili en odgovor, a se dela kaj na tem področju ali se ne. Mislim, da tako stanje, ki je danes v naši državi, ne pelje nikamor in zato še enkrat pozivam, da trezno razmislijo in da podprejo nas, kajti v nasprotnem primeru bomo tudi mi, delodajalci, odpovedali socialni sporazum in tako, kot že vsi ostali imajo sklepe pripravljene, tudi mi ga bomo imeli in če ne pridemo do nekega dogovora, potem bomo mi tudi razveljavili, odpovedali ta socialni sporazum. Hvala lepa.